Lep pozdrav, sončen pozdrav iz sreče sončne strojalbe. Evo. Evo. Preverimo, če tehnika deluje. Nekaj smo že slišali. A se slišimo? Zvok zgleda, da je. Je, še se bo predober. Se bo še preglasen. Ne bomo povedali. Ok. Lep pozdrav. Dobrodošli, dobrodošli. Dobrodošli. Bodo še tehnične stvari učimo. Da smo stvari nekako rešili. Samo tukaj še da pravimo. Dobrodošli še enkrat na našem 11. srečanju programa Atma. Z nami je zopet naša gostiteljica. Evo, še vedno. Gospa Atma še ni obupala. Mi smo skoraj prej obupali kot ta naša gospa. Tako da, danes bo verjetno ne bo zadnje, ampak predzadnje srečanje tega našega popotovanja po vedskem trajnostnem življenjskem slogu. Bomo kar mogoče najprej naslovili par vprašanj, ki so na naši WhatsApp skupini se zgodili. Da vidimo. Ok, naša gospa Zdenka. Se pravi, eno vprašanje je bilo iz dveh srečanj nazaj. Vprašanje na 9. predavanje glede trikotnika in osebe na vrhu. Če se spomnite, trikotnik, ontološki trikotnik, se pravi, s katero se življenjski nazori oziroma življenjska filozofija definira. Razumem, da se Bog utelesi, se je že več veliko krat, ampak kako ga nasplošno tretiramo kot osebo, če je izvorna duša? To je eno vprašanje. Se pravi, da je zdaj dilema, ali je duša pa oseba gre skup, ali gre ta koncept skup. Vede definirajo, ja, da izvorna oseba je duša, vrhovna duša. Ne taka duša, ko se mi predstavljamo v slovenščini, da si pa dobra dušica, ne rečemo. Ampak, zato je časih tle prav pride, če uporabimo izraze sanskrta, kjer so znanstveno egzaktni odgovori. Ne? Ena definicija oziroma ena od prevodov beseda duša oziroma v sanskrtu je atma. Ne? To isto, kot se naša ta program imenuje. Atma. Ja, izvorna duša ima še drugo ime, Paramatma lahko tudi, Sarvatma,
več teh različnih pojmov, je pa seveda povezana z antimaterialnim izvorom, tako da mi težko tle to zdefiniramo, kakšne substance duša. Pravijo, da je such it ananda material. Material, narekovaj material, material večnosti, polna zavedanja in blaženosti. Kak bi to izgledalo? Sliši se dobro, pa težko, ampak v primerjavi z našim telesom, ki je pa, vemo, sestavljena iz petih oziroma osmih elementov, petih vidimo sicer, tri ne vidimo oziroma po simptomi lahko zaznamo. Tako da, ja, pravi izvorna duša, pa izvor vsega je oseba. In vede, ne samo, da je samo izvorna duša oseba, ampak vse, kar obstaja kreacije, personalno. Mi včasih, večkrat tudi obstaja pač razumevanje ali pa tradicije, ki razlagajo, da je izvor svetloba. Ne? Nekdo dosegu razsvetljenje, ko pri stik z nadnaravnimi sferami. Ne? To je tudi seveda ena od možnih scenarijev, ni pa celostno, ni holistično, se pravi en segment, jasno, tega izvora je, da je izvor vseh energij. To smo ne šaktiman. Šaktiman je izvor vseh energij in tudi te energije, ki izhajajo iz njega, so isto osebe. In tudi, kako to lahko razumemo, da smo tudi mi osebe. Mi smo tudi božanske energije, ampak smo isto osebe. Ne? Na isti način je vse v kreaciji osebno. Tudi, ko mi gorjamo sončno svetlavo, je to rečemo, da je energija. Tudi ta ima izvor v osebi. Če gremo malo v out of the box, se pravi razumevanje, kako vedno razlagajo naravo pa realnost. Dobro, to je pač del jasno življenjskih nazorov. To je pač en, se pravi oseba, izvorna duša je oseba. In iz njega vsajajo vse ostale oblike pa variacije, energiji in kreacije. Ok, to je tema široka, to je področje ontologije v filozofiji. Tisti, ko imate filozofijo za ringlšpil, bote verjetno kar zadovoljni z informacijami pa znanjem, ki ga vede ponujejo. Dobro, to je eno, se pravi eno od teh, zdaj, ko upam, da ima kaj smisla, pa tudi ostali, da ima kaj smisla. Potem naslednje vprašanje je, ko smo govorili o družini, ne, pa vzgoji otrok smo govorili, a ne, ko se vede lotijo, ne, tega. In kaj namen družine, da je glavni namen družine je, se pravi, poskrbeti za potomstvo, z različnimi pristopi. Eno takšne so, smo rekli, so samskarje, posebni postopki, ki prečistijo in različne nivoje otroka. Še celo pred rojstvom, a ne, smo rekli, da 60% vzgoje se zgodi doma, v družini, in od tega 90% pred rojstvom. Še pred se otok rodi. Spravim, pred spočetjem in v maternici. To smo rekli, ena takšna out of the box informacija, ki se bi lahko sodobno človek za glavo prijel, ne? Ok, potem pa vprašanje povezano s tem, naše stenke. Ali se da odraslega otroka čistiti, če smo do sedaj naredili vse narobe? Ja, v tem svetu, seveda v tem zgodovinskem obdobju, pa še, ali pa v solnem koledarju, smo v dobi, železni dobi, kjer je pravzaprav je vse narobe, non-stop. ne rabimo imeti dobenega slabega občutka, da smo mi edini, ali pa da nam ni ratilo, ali pa smo pozabili, ali pa nismo vedeli, ampak to je za to dobo značilno. Šele prekratkim je na voljo to znanje razodeto, se pravi, ki prihaja po neprekinjeni liniji, ne? Kjer se te informacije se razodevajo. Teoretično smo malo slišali, če še nismo razumeli, kako to v praksi bi naj zaživelo, ampak to še prihaja. Neki vemo, neki še ne vemo čist.
Tako da ene stvari so nas zatekle v zatečenem stanju. Ne moremo, ne moremo, ni idealnih situacij, ampak nič hudega, vejca, nič hudega. Tle smo samo en velik optimizem, tle sejemo, dobenega pesimizma, dobenega obupa, dobenega brezizhodnih situacij. Vsak trenutek lahko obrnemo na višji nivo. Se pravi, kako zdaj za vzgojo otrok, jasno, da ni idealnih razmer, tudi idealnega znanja še nimamo čisto, ampak se dajo ene stvari, koliko se pač dajo, ne, narediti. Tudi mi nismo bili vzgojeni po vseh reglcih, ko so jih vede definirali, daleč od tega. Verjetno niso starši skrbeli še pred rojstvom, kdo bo prišel v njihovo družino, ne? Mi. Tle ogromno enih faktorjev, ki jih ne moramo, na njih ne moramo vplivati. Ja, so pa tudi metode oziroma pristopi, ki pa drastično lahko spremenijo, kaj bi rekel, našo usodo. A pa usodo tistih, ki so vam blizu. Govorili smo, da ti pet nivojev, ko smo jih obravnavali, da to je vezano na to telo, na ta karmični račun, na to konfiguracijo, ki jo imamo, vsak ima svojo individualno, a ne? In lahko je malo optimiramo, zdaj, če se ne bomo spremeniti, ker smo jo pač dobili s prejšnjimi aktivnostmi, s prejšnjim stanjem na računu karmičnem. Če imaš ti en saldo, si lahko privoščiš takšen pa takšen avto. Ne moreš pričakovati, da boš imel avto, ki je 20 razredov više, pa nimaš na stanju na računu. Ne gre. Lahko, da gre, ampak večinoma ni logično, da gre. Ampak smo rekli, da to ni, se pravi, da se ta neuravnovesje na teh različnih nivojih imajo namen, da nas v bistvu usmerja k končnemu cilju. In končni cilj pa je, se pravi, priti iz zapora ven. Priti iz zapora ven. Postopoma, oziroma, tam bom rekel, zdaj imamo še tako en dodatni popust v tej dobi, da imamo celo metodologijo, ki je neodvisna od tega čiščenja na ostalih nivojev. Neodvisna. Neodvisna od nobenih materialnih pogojev, od nobenega stanja na računu ni odvisna. Obstaja takšna metoda, antimaterialna jogijska, ki nadide vse te pomanjkljivosti. Balans na teh nivojih pomaga, da nas pripelje k temu razumevanju, ampak ni pa odvisno od tega. To smo zdaj spet skušali malo out of the box. Ampak je ekstremno pomembna informacija, ki nam vliva en velik optimizem. Kaj ta metoda je, kako funkcionira, je lahko jaz na sebi uporabna, na ostalih družinskih članih. Ja, vse je na voljo, brezplačno. Brezplačno in o tem bomo govorili še na daljnih predavanjih, uvod v Bhakti jogo, kjer bomo te stvari ekstremno izpostavili in jih osvetlili na način, da bo praktično uporabno za vsakdanjo rabo. Tako da se pravi, z jogijskimi metodami, ki so izven omejitev našega telesa, obstajajo in delujejo lahko za vsakogar. Je pa ten faktor, ki se imenuje svobodna volja, koliko jo pač nekdo vzame. Če znate ta izraz, ne, ti lahko peleš osebo do vode, ampak pit mora pa sama. Ti lahko zrihta vse, idealne pogoje, da pije do vode, ampak je voda, le pit moraš pa sam, fant. Tako da lahko ga prepričaš, ali ga spodbudiš, inspiriraš, zakaj vodo dobro pit, ampak pit mora pa sam. In na isti način so tudi jogijske metode, oziroma jogijska metoda, ki je za to dobo najbolj učinkovita, na isti način zato imamo te informacije dodatne, da je neka filozofija, da kjer lahko se naš razum upre na nekaj, da ni samo neka slepa vera, to delaj pa bodi tiho. Temu se reče intelektualni abuse, kako je bil slovenska beseda. Zloraba. Ne, zloraba, ne. To delaj pa bodi tiho, ne sprašuj nič. To je zloraba intelekta. Tako da sprašujte čim več. Hvala lepa za tole. Se pravi,
Nič ni zamujeno, če se nam posvetite, nič ni zamujeno za dobenega. Tudi, če niso delali teh čistilnih postopkov, samskar za nas ali pa za kogarkoli v družini, ko smo, ki ima okoli nas, nič ni prepozno. Nič ni zamujeno. To ne pomeni, da tisti, ki imajo pa možnost, da kljub temu naredijo vse, da dobijo, da so maksimalni dobri pogoji, ne? Za otroke, pa za familijo in tako naprej. Te informacije, ki jih imamo tle, so... Sigurno bo je spremenila nadaljno prihodnost. To je rečeno v devedah, da ta zdaj se manifestira zlata doba. V vsem začetnih korakih, ampak se, danes bomo malo, ko bomo govorili o nivoju države, oziroma ja, kaj so značilnosti na nivoju države, da se ta življenjski, vedski, trajnostni življenjski stil lahko prime, pa da lahko zbalansira te negativne zavezke v družbi. Ok? Se pravi je, da se naresti. Ok, imamo še naslednje vprašanje. Ok, te pa zdaj spet Zdenka. Hvala za vaše vprašanje. Se pravi, če prav razumem, se imamo za osebo v četrtem nivoju. Četrti nivoj je nivo intelektualni nivo. V resnici pa smo v petem nivoju oseba. V četrtem smo samo v tem življenju, v tem telesu, oziroma nismo samo, mislimo, da smo zaradi ega. Sem pravilno razumel? Jaz razumem, da vedno gremo lahko na duhovno pot in se očistimo, ampak otrok, ki ni bil tako vzgojen, ne bo šel. Kaj lahko jaz naredim za njega? Se pravi, mi smo vedno oseba. Vedska definicija je, da mi smo duša antimaterija, ki se nahaja v tem vozilu. In ta vozila ima pet prekrival. Ta fizično, ki ga vidimo, potem smo rekli energetsko, ki povezuje to grobo telo pa notranje telo. In tri notranji nivoji. Ne, en je emocionalen, en je intelektualen, en je pa nivo, ker se mi identificiramo. Lažni ego. In to so kot očala. In zoom na teh očalih, ne, če bi imeli takšna očala, da bi lahko zoomiral, lahko mikroskop, a ne, potem, kje smo mi, kje je naša zavest, tam se mi identificiramo. Če sem na grobnem nivoju, se jaz identificiram kot maški, kot oranžen, ne, kot slovenc, kot štajec, ne, nacionalnih, to je na tem zoomu. Če grem malo not, en korak više na energetski nivo, se identificiram za svojimi aktivnostmi. Akademik, jogi, strojnik, fuzbaler, vodja, koordinator, kuhar, ne? Gospodinja. Glede na svoje aktivnosti se identificiram, ne? To je osebno. Če gremo še više, se identificiramo, se pravi, zoom še malo, potegnemo, zavesti, se ustavi na tem nivoju, psihičnem nivoju, se mi identificiramo s čustvi. Jaz sem zelo vesel, ekstatičen, žalosten, depresivni, euforičen, navdušen, zaspan, to je emocija. Ne? Še gremo v zoom više, ok, se te identificiram z ok, jaz razumem, jaz vem, kdo imam pravo, vse vem. Sem dobro naštudiral in znam ločiti, kaj je prav, kaj ni prav. To je spet identifikacija, ne? In jasno, na nivoju lažnega ega, ki je nad inteligenco, pa v bistvu vse te različne identifikacije generira, ne? V bistvu področje, kjer se ta zoom dogaja. Ampak to so vse očala. Oseba, ki sedi v kinu ali pa v studiju z VR očali, ne? Sedi na stolu. Ne? In je definitivno oseba, ne? Tako da ta, da se identificiramo, je non-stop prisotno na vseh nivojih. Tako da, jasno, če pa razumem, da smo mi oseba antimaterialna, da smo mi večna duša in so to samo različni zumi, ne? Potem se nam jaz so življenje dal za to, da sem jaz, ne vem, štajerca, ne? Ker to je le začasna
zgodba v tem našem filmu, ko smo zagledani, ne? Ali pa res žalostno, so vse začasne stanja ali pa identifikacije, ki nas jasno, če smo zagledani pa absorbirani v to, nas kar dobro lahko zmozgajo, ne? Če se tako izrazimo, ne? Tako da vede dajo pač to informacijo in tudi sistem, kako to razumeti, pa kako te zadeve na ta način, da mi kot šoferji imamo maksimalno dobrobit. Tako da to je ena takšna perspektiva tega odgovora. Ja. Se pravi, ja, vedno lahko gremo, se pa kaj duhovna pot pomeni? Duhovna pot pomeni, da mi prepoznamo, ej, nisem to telo, jaz nisem tole. Jaz sem duhovno bitje, antimaterialno iz sačit anande materiala, se pravi, da smo večni, blaženi in to vse že imamo zavedeno in popolno tega. In soočenje s to našo pravo identiteto je v bistvu naziv joga ali pa duhovnost. Duhovnost v pravem smislu besede, ne duhovnost, ko imamo neko eksterne zadeve, ne? Kaj sem oblečen, pa kaj berem, ampak ne, ampak da probamo delovati na nivoju, kam dejansko mi spadamo in kaj mi v resnici smo, ne. To je naziv joge. Reconnection, oziroma ponovno se poveza z našim izvorom. Ok. Zdaj, glede otrok, ko sem že prej omenil, je pa seveda vsak ima svobodno voljo, ne. Isto pri primeru za naše vodo, pa da pitje vode, ne? Vsako živo bitje je svoje individua. Tu, če naš otrok ni pod našo kontrolo. Tu, če imamo mi najboljše želje, bo otrok šel po svoje. Ma kdo je izkušnjo staršev? Verjetno manj. Ni smešno, ampak kaj smo? Ne? Se pravi, zadnjič, ko smo bili v družini, je, da samo dva faktorja lahko nadzoruje otroka, ne? Naš zgled, naših vrednot, pa naša nesebična ljubezen do njih. Naše ambicije, naše pobožne želje, naše glasbene želje, to ne bojo. Ne bojo presmejale naših otrok, običajni scenarij in statistika. Ok, se pravi, z našim zgledom lahko tudi navdušimo isto, ne? Se pravi, naša familija, otroke oziroma bližnje, ne? Našim zgledom in našim nesebičnostjo. Tako da otrok ne začuti, pa oseba ne začuti neko trgovino zadaj, ne? Ti meni mali sebi tam. Ampak čim bolj ta nesebičnost, koliko je pa šlah možno, ne? V tem svetu je ta sebičnost vedno ima nek procent, nek element, neke trgovine, ne? Nič hudega, če je zapravi namen trgovine, tudi ne. Ok, upam, da je tole, ki je imelo smisla. Še da vidim, če še imamo kakšno. To mislim, da je načeloma. Upam, da je Zdenka, da je imela to nekaj smisla, kakaj uporabnosti. Upam, da ni to edina perspektiva, jasno. To bi še šla iz večjih perspektiv probalo osvetliti, ampak dajmo na tej točki tole pustiti. Ok, zdaj pa bomo skočili na našo prezentacijo. Ki je tle, ok. Ok, upam, da se tole vidi kaj. Kakšen pavc, če date gor na internetu, da vidimo, če delamo v prazno. Ok. Se pravi, naše 11. srečanje vedskega trajnostnega življenjskega sloga, po imenu Atma. Rekli smo, da en pomen Atme je duša. Sedem pomenoma nekje ta beseda Atma, en je duša, en je naduša, se pravi gospod, ki je v srcu, ki nadzira našo karmo, pa še kaj druga. Potem drugo ime za inteligenco v sanskritu je Atma, drugo ime za našo psiho je Atma, drugo ime za naše telo je Atma, in drugo ime je za naša prizadevanja, našo naravo, za naše talente, je tudi Atma. Kaj menite, zakaj smo temu programu dali ime Atma?
Ker se bo sada... Ko Zoom, ne? Tako sem prijel minil Zoom, gor pa dol hodimo. Atma, atma, atma. In zato, ko vedete, berete, morate vedeti, za... je časih dvomno, a to se govori o telesu, a govori o umu, a govori o intelektu. V čem se to govori? Vedeti, ne? Kod eno takšno, kam rekel, eno anekdoto. Ok. Spet današnja tema, imamo spet romantičen naslov, zakaj v svetniku dena vas, se navezuje na prejšnjo temo, kot tisti, ko sem učil danes prvič, mogoče vam je tole malo... ampak bomo poslušali malo osvetliti. Ok. O čem bomo govorili? Ok, malo voda. Ok, malo bomo sam spregovorili, kaj je to idealna vestka država. Ne vem, koliko nas stanje voze strašno zanima, tik pred volitvami. Verjetno, ne strašansko veliko, ampak tako, da bote imeli malo zrcalno podobo, kak je to bi naj šlo. Potem bomo teh pet nivojev, ko smo jih obravnavali, znotraj bomo zdaj preslikali, oziroma bomo projecirali na nivo države, ko smo rekli, da ti nivoji, ko so, niso samo fizični, ampak so tudi energetski, oziroma principielni, od perspektive in to se odražajo v socialnem okolju. Na nivoju družine smo imeli, na nivoju skupnosti družin, oziroma vasi, in zdaj je nivo še više, je nivo več skupnosti, več vasi, ali pa mi rečemo po domači država, ali pa narod, ali pa kakoli. To potem bomo s tem malo zaključili ta malo socialni, kako bi rekel, socialne leče, kako to uporabljati v vsakdanjem življenju in bomo šli nazaj, kako to, kaj je zdaj narediti? Kaj je zdaj narediti? Ali se nekaj praktičnega narediti? Ali lahko mi spremenimo svet? To je bila tudi naša startna pozicija, smote, ne? Spremenimo svet na bolje! Kako? Da kritiziramo druge in kažemo na prst, s prstom na ostale krivce, vsi so krivi, mi smo žrtve, ne? To je en pristop. Good luck. ne, to ni bil naš pristop primarn. Ampak pristop je, da spremenimo svet s tem, da spremenimo sebe najprej. Spremenimo svet na bolje s tem, da mi spremenimo sebe in našo zavest. In potem poskušamo z našim zgledom, ko smo rekli, da je najmočnejša pedagoška metoda je naš zgled. V vedah je to primarno. Naš zgled, svojim zgledom boš pokazal in navdušil okolico, da poskušajo slediti tvoj zgled, tvoj primer, tvoje delovanje in vrednote. Malo bomo samo zopet dotaknili življenjske filozofije, oziroma življenjskih nazorov, ki so privedli do stanja v družbi za to železno dobo. To je nek življenjski nazor, je nek pogled na svet, ki je generiral to, kar vidimo svetu, kar se dogaja. Ni to slučajno, ne? In zdaj, danes bomo samo nakazali pristop k rešitvi, se pravi po korakih, kako se tega lotiti. Naslednji teden bomo imeli pa takšen overview, pa bomo šli potem za vsak nivo, se pravi na fizični nivo, to pa to je značilno, izzivi so to, tako jih popraviti. Energetski nivo, tole velja za njih, tole so izzivi, tako bomo popravili. Se pravi po recepturi za kuhanje. To ima sestavine, tole jih nimaš, tole imaš škode, nam še zapalil in tako naprej. Na isto bomo tle poskušali. Se pravi, za vseh pet notranjih nivojev, plus še na zunanje nivoje v življenju. Eno je notranji razvoj, potem pa to razvoj v praksi na socialnih enotah družini, skupnosti družin ali pa vasi, na nivoju naroda, države in glede na globalno planet in tudi medplanetarno, ker tudi tam imamo mi lahko, mislim, imamo navezavo, verjeli ali pa ne. Tisti, ko se ukvarjate z džotišem, pa z
astrologija vedskog, pa z s temi stvarmi, vasto, tudi recimo to je vse mikro-makro navezava, ne? Mikrosistem, makrosistem in tle je poveda org, sistem povezovanja. Ok? In potem imamo še na koncu malo, da vidimo, kje smo hodili. Ok, se pravi tole. Se pravi, zdaj smo obravnavali, malo diskutirali, malo smo se dotaknili vedske vasi, idealne vasi, malo samo se spomnimo, ker je malo navezano. Se pravi, osnovni princip skupnosti, familij, družin je, da temelji na razumevanje, da so vsi sestavni delci Boga. Iz tega izhajata potem glavni mehanizem, ki se imenuje spoštovanje do vseh živih biti. Ne? In njihovi, karkoli že so, ne govorimo samo o ljudih, ampak tudi še ostalih, spoštovanje. In ena posebna vloga, ki jo imajo v tem sistemu, je metafizična vloga krave. Kakšen izraz, a? Metafizična vloga krave. Kaj za to je? Ne bomo jasno šli v detalje več, lahko se pogledate video. Je pač seveda, skod ta pomen krave izhaja. Naše razumevanje od spodaj navzgor je krava za človeka namenjena in je da človekove potrebe, dok je koristna, ok, če ne, potem jo pač uporabimo malo drugače, ne? Ne bi konkretno navajal strahote, ki se dogaja s kravami. Ampak se pravi, pomembnost in ta krava jasno ima poleg metafizičnega vloge, funkcije, ki prihaja iz antimaterialnega sveta iz sfere, iz sfere vzgor in vzdol, ne, ki vede, imajo dostop. Smo tudi govorili malo o ajurvedskem pomenu ved, ajurvedskem pomenu krav. In smo govorili, da vse, kar prihaja od krave, ima ekstremno velik pomen, od mleka, maslo, penjenec, jogurt, pa smo omenili celo kravje blato in kravje urin, ki so v vedskih, ajurvedskih rogih strašansko opevani z svojimi lastnostmi. Tako da smo rekli, da po ajurvedi obstaja 7 vzrokov za bolezen. Od virusov, do šepkega imunskega sistema, do neravnovesja 3 doš, tisti, ko bomo poznate ajurvedo, do, kaj smo rekli, do pomanjkanja mineralov, vitaminov, do negativne karme, do strupa, 7 vzrokov smo našteli. In da kravji urin, po definiciji, ima vse te lastnosti, je protivirusen, dviguje imunski sistem, uravnava te droše, ima polno mineralov zlata in srebra, vsebuje reko Ganges, ki je sveta reka, ki anulira negativno karmo in je protistupno deluje. Tu smo zanič malo tako za intermeco izpostavili. In jasno, pomembnost in vsa ekonomija in vse okrog v vaškem okolju se dogaja okrog krave. Ne? To je taka fascinantna koncept, ki je za sodobnega človeka wow! Nepojmljiv. Nepojmljiv, nerazumljiv. Ampak zdaj ima ekstremno veliko podlago, filozofsko in tudi praktično. In drugo ime za kravo je Gava. Spomnite? Gava. Gava je, in to je tudi ime za vas. Gava kot krava in Gava vas ima sta sinonim. In spoštovanje krave in vloga krave v tem okolju ekstremno pomembna in prispeva k tej kulturi spoštovanja odnosov. Zdaj smo govorili, kako se ustvarja praktično kultura spoštovanja v vasi, kako že od rojstva, kako otrok že od samega rojstva je naučen, vzgojen, kako spoštovati vse različne prebivalce v vasi, ne? Prek teh samskar, spravih teh obredov, ki jih starši delajo za otroka, da bi pri vzgoji. Smo rekli, ko se otrok prvič rodi, ko se rodi,
ga je potrebno očistiti, da ne se pravi, pride ven v stanje, kakšno stanje je, ne? In da ima čas, prvo čas, da očisti telo dojenčka, tisti, ki skrbi za čistočo v vas, ne? Ga pokliče kot obredno, ne? On ima čas, da na ta način, je del familije in ga družina spoštuje. In tudi otrok, ko se vzgaja, raste, ima skozi to spoštovanje. Ti člani vasi so meni pomagali, da sem prišel, kjer sem zdaj. Smo isti bili za tistega, ko za krst narekovaja, to je dan, ko dobi oseba ime, pride mizar in prinese zibelko, ne? In ta način se ta ceremonija imena naredi, potem tisti, ko prvi začne jesti žitarice, pride lončar, ki prinese posodo in tako naprej, ne. Na način se potem ta kultura se vzpostavi. Da vsak spoštovan, vsak ima to v sebi, da prinaša družbi, da ni nekje ono, da ga vsi zviška gledajo, pa ga zanemarjajo, pa ne spoštujejo, ne. Ampak na ta način se cela kultura spoštovanja odnosov vzpostavlja. Zanimiv, ekstremno zanimiv koncept. Nismo ga tako. Oziroma tisti, ki ste živeli na vasi, bi lahko malo pravzaprav se s tem poistovetili. Zdaj smo imeli ravno vedno več tisti, ki niso nikoli na vasi živeli. Vedno bolj smo mestni otroci, temu rečejo, ne? Vrtcev in tako naprej. Pa bloko. Ok, potem smo govorili, kako se je ta vaš sistem, kako se je funkcioniral. So to bili pa sistemi in neko lokalna samouprava in kako je potekalo izobraževanje, kako so vzgajali otroke od 12 do 25 leta. Je bil poseben način vzgoje teh vrednot, pa veščin. So živeli na domu učitelja, kjer je imel vse vrste delavnic, pa vse vrste, kaj bi rekel, ja, veščin so se učili in bili čist v stiku z naravo, z en drugim, tako da je takšen sistem je vzgajal visoko kvalitetne pa otroke, ne. To in na koncu še zadnja takšna hitra poanta, da skrb za krava in lokalna ekonomija, ki zagotavlja osnovne potrebščine za vse in spoštovanje vse, da je to osnova na vaške atmosfere in tudi jasno. In rezultat tega je, da so otroci, ko so zrasli v takšnih, so bili visoko kompetentni pač na različnih področjih in so imeli balansiranje vseh teh pet nivojev, smo rekli. Zdravi so bili na fizičnem nivoju, so bili zelo talentirani, pa vešči v mnogih veščinah, so znali ogromno stvari, to je energetski nivo. Bilo so zelo kulturni, ljubeznivi, mirni, emocionalno, visoko intelektualni v smislu, da so se znali pravilno odločati v lajfu in jasno hvaležni kot najvišji nivo, a ponižni in doprinašali k blagostanju družbe. To je bil recimo rezultat tega sistema. Lahko tu damo primerjavo, kako je današnja mladina, pa današnja moče malo odstopa od teh idealov. Ok, se pravi, zdaj idemo en korak više. Se pravi, skupnost zdaj teh vasi ali pa teh skupnosti, lokalne skupnosti, se pravi vasi, je nekako definira narod oziroma državo. Zdaj bomo par principov poskušali za ta nivo reči. Se pravi, in ves literature in zgodovine vemo, da je idealna država kraj, kjer obstaja spoštovanje in zaščita. Se pravi, na nivoju države oziroma naroda je poleg spoštovanja še tukaj pride aspekt zaščite. Vedska država ščiti kaj? Evo, tele deležnike. Se pravi, ena skupina je krave, intelektualce oziroma bramane, to so svečeniki, duhovniki, učitelji, potem svetovalci, potem ženske, starejše in otroke. To so šibke skupine v družbi.
Brez tega, da bi družba ščitila šibke sloje v družbi, nemogoče, da bi to posprejela. Če se ne da poudarek na tem, družba bo se prej ali slej degradirala do propada. Okay, drugi sklop je verska kultura, se pravi, ki temelji na spoštovanju in hvaležnosti, vrednot, se pravi, verske vrednote in verska literatura, vede. Se pravi, to je drugi nivo zaščite, oziroma drugi sklop. Tretji je, se pravi, povezan z metafizičnim nivojem, oziroma antimaterialnim, to so templji, pač ustanove duhovne, božanstva, se pravi, ki so vezana pač na položaj Boga, potem svete rastline in sveti kraj se morajo posebno zaščititi. To je Tulasi, je tisti, ki je sveta bazilika, ki je posebna, postoje posebno kategorijo niti ni živih biti, posebno božanski izvor ima. Sveti kraj so kraj, kjer so se pač dogajale stvari povezane z Bogom ali pa svetniki. In še nivo je spoštovanje in zaščita naravnih virov, reke, gozdov, karkoli. Se pravi, to je nekje glavna funkcija države, idealne države. In kaj je takšna, se pravi, takšna zavest, da se to spoštuje in ščiti, teh štir sklope tehle deležnikov, je, da se pravi, prebudi. Tle bom dal zdaj malo poetičen izraz, naravno energijo, ki ščiti bitja pred neugodnostmi. To je malo takšna zamegljena izjava, ki je rabi malo pojasnila. Se pravi, če se ščiti, če v družbi se ščitijo tele stvari, te osebe, ne, potem to generira oziroma prizove, da če imamo pozitivno karmo. Oziroma, generira plus na karmičnem računu. Plus. Mogoče nam ni tako viden, ampak nekdo, ki ureja karmični zakon, se pravi, kaj delamo, to žanjemo. In na ta način ljudje v okolju, kjer se to dogaja, se pravi, se ta pozitivna, kolektivna karma se generira. Pozitivna, po božji aktivnosti generira pozitivno karmo. In kaj? Ljudje, prebivalstvo se pravi, dobijo opolnomočenje. Se pravi, kolektivna karma vpliva na to, da ljudje se začnejo spraševati o višjem smislu življenja. In so se pripravljeni in jim blizu, da se žrtvujejo za višji namen, za višji cilj. Se pravi, niso samo egocentrično obrnjeni. Ampak jim je mar za tudi ostale ljudi. Če smo govorili, če se spomnite predajmo nazaj, ko smo govorili, ne, kako ljudje delujejo, ne. Štiri scenarije so, da so srečni na račun trpljenja ostalih, je en izraz, ne, oziroma en scenarij. Da trpijo, da so drugi srečni. Trpinčijo sebe, ali pa se žrtvujejo, da bi ostali bili srečni. Potem imamo ljudi takšne, ki trpijo in tudi želijo, da drugi trpijo. To je tretji scenarij. Četrti scenarij pa je, da smo srečni in želimo, da so tudi ostali srečni. Kar je redkost. In to je ta scenarij tle. Se pravi, ljudje delujejo, da so srečni, niso egocentrični, ampak hočejo tudi ostali pomagati, da isto srečo izkušajo. So pa rekli, zato je pa potrebno žrtvovanje. Ni samoumevno, ni avtomatsko. Prve tri scenarije pripeljejo do degradacije družbe, uničene družbe, samo četrti scenarij generira trajnostno rešitev. Se pravi, to izhaja, če se vrnemo na zadnji nivo države, upravljanje državo, lahko to generira s temi principi, se pravi, spoštovanje in zaščito teh štirih sklopov deležnikov. Ima to kaj smisla? Ok, se pravi, to je
ok, kaj še država bi naj zagotavljala? Ok, kaj je potrebno takšne države zagotoviti? Ok, prvo, osnovne življenjske potrebščine, jasno, hrana, oblačila, neko zavetje, nek doma, ne? Potem nek mir bi se naj zagotovil državi, neko svobodo. Ta svoboda ima različne definicije, ne bi se dan spuščal v to, to moče naslednjič ali pa kdaj drugič. In država bi mogla zagotoviti, da so ljudje, se pravi, imajo nek cilj. In vede, definira štir področja človeških sil. Eno so manj dharma, to pomeni neka morala, se pravi moral, da ljudje živijo za moralo, ali pa za religijo, tako rečemo. Potem arta pomeni za neko ekonomijo, se pravi, da, neki, da želijo neko ustvariti. Kama za neko pač uživanje, oziroma neko pač, ja, uživanje, čut, da lahko funkcionirajo. In mokša pomeni za, neko, za cilj, ki je onkraj tega zapora. Se pravi, kako v tem zaporu nekako dobro funkcionirati. In tudi cilj, da pride zapora ven. Se pravi, tere štiri področja bi država idealna naj zagotovila v družbi. Dala podporo in imela opcijo. Pač jasno, kako se po lastnostih in po kvalifikacijah in usmeritvah državljanov. In zdaj še ena stvar, zdaj kaj definira državo? Državo ne definira samo ljudje, ki imajo isti potni list, ki imajo isto mnenje ali pa isto tradicijo ali pa en jezik ali pa neko področje, lokacijo in celo gospodarstvo. Ne, ampak definira tisti, ki imajo eno skupno, enotno zavest, ista zavest, kolektivna zavest skupine ljudi ali pa naroda. In to je eno, pa da so naklonjeni narodu, se pravi, da so domoljubni, se pravi, da imajo privrženost, afiniteto do so državljano. In ta dva spodna sta najbolj pomembna. Skupna zvest, enotna zvest in naklonjenost narodu. Spravi, to je nekak še ena taka neko poetična definicija države. Spravi, ne samo potni list, ne samo ono, ne, eksterne stvari, ampak zvest. In ta zvest, govorimo o zavesti ljudi, je, boste videli zdaj na srednjih korakih, najpomembnejši faktor pri definiranju države, oziroma naroda. Ko smo govorili za tam, se pravi, za dobrobit, se pravi, da se ljudje žrtvujejo za dobrobit naroda, zakaj to je? A pa države, da še malo to definiramo, pa lahko tudi malo naredimo projekcijo, so malo vzrejamo v našo družbo, če to drži. Ok, ni dobrobit naroda, da imamo, ok, da se državljanom nudi, da imajo dobrine, za delovanje čutila, da se lahko prevoši. Ni to glavni namen. Tudi ne, da imajo sodniko socialna varnost pa neka zagonja. Tudi to ni glavni. Ni to glavna stvar blaginje naroda. Ampak, se pravi, plavi blagor naroda je možen, vidim, da je možen, kaj, da ljudje z visokim značajem formirajo vlado in prebujejo narod s svojim domoljubnim zgledom in božanskimi lastnostmi. Ok, to je zdaj, kdo lahko to blagor sploh, kdo lahko sploh ta blagor generira. Se pravi, ljudje, osebe z visokim karakterem, nesebičnostjo, ki imajo radi ljudje, narod, in ki imajo božanske kvalitete. In s tem zgledom in s tem svoje pravi pripadnostjo narodu, oni prebujejo narod. Prebujejo. Narod meni, da ga dvigujejo na višjo zavest. Ne, da ga degradirajo sistemom, ampak da ga dvigujejo zavest, stanje zavesti. Se pravi, nesebično delujejo in se žrtvujejo za zaščito zavesti ljudi. Se pravi, kaj je takšen profil voditeljev ali pa liderjev, kaj dela? Ščiti zavest ljudi pred degradacijo, pred zunanjimi vplivi. Jasno, z višjim interesom. Ni da sebe potem poveličuje, pa se izpostavljajo, pa izkoristijo vse možne ugodnosti, ampak
nesebičnost za zadovoljstvo ljudi, kar verjetno ni to pogosto v tej dobi, okolice. Težko je. Ste skočili, ne? To je težko, da ste se zgodili. Zmrli. Izumrli, dinozavri. Smo to ideal, ne? Se pravi, in se pravi ljubezen, oziroma pripadnost do naroda se kaže v nesebičnem žrtvovanju in služenju. Za zaščito zavesti, to je pomembno, za zaščito zavesti ljudi pred negativnimi vplivi, z višjim namenom. Se pravi, ne da imajo sebični interes svoj namen, ampak višji namen pomeni tle za dobrobit, za blagor naroda in jasnost v centru z metafizičnim ciljem v misli. Se pravi, da pomagajo ljudi prevesti zapora ven. To je. To je. In narod, ki ima se pravi, takšen cilj, metafizično, se pravi, pet zapora ven, vrnitve nazaj Bogu, je lahko narod, ki vodi cel svet. In to je bilo pred 5000 leti. Je bila ena država takšna, medska, ne? Bharat Varša se je imenovala. In je zgodovina te države opisana v Mahabharati. Mahabharata? Slišali ste Mahabharata? En del Mahabharata je Bhagavad Gita, ne? To je velika zgodovina Bharate, takšne države, ki je tole funkcioniralo. Ima 110.000 verzov, v sanskritu, ta zgodovina, in je opisano. Če nimate okusa za branje, da ste tak slab bralec, da se vam nič ne ljubiče, ko boste začeli brati Mahabharato, to boste leteli. To se ne boste mogli ustaviti. Noči bojo prekratke. Sto tisoč verzov. Mislim, da obstajajo v glavnem vse. To je par metrov knjig. Par metrov. Ne? Gita ima Gita, ko je eno poglavje v tem Mahabharati, je 700 verzov. Je najbolj pomembnejše poglavje v Mahabharati, ker so najbolj večje skrivnosti metafizike razodete, pa kako pride živo bitje iz zapora ven. V 700 verzih Krišna Varjuna se pogovorita, to je to. Zato mi poročujemo glavnem Bhagavad Gito, ker je formula za pobeg ven, ne? Za vse nivoje. To je enciklopedija zavesti, kako za vse vrste ljudi, na vseh vrstnih nivojih, kako lahko se duhovno dvignejo in pridejo zapora ven. Kako pa je ta država funkcionirala po teh principih, pa kako so se zadeve dogajale, z raznoraznimi spletkami, ljubezenskimi, ekonomskimi, kulturnimi, je pa napisano. Tako da, veliko uživanja v branju vam želim. Slovenščini, neke verzije so, ne, vse skrajšane, ne, upamo, da bomo, da to je le, to pa je projekt, ne, 100.000 verzov prevesti z komentarji. Nekje je, nekje dela je. Ampak gledajte, v zlati dobi se bo to manifestiralo. Mi smo v zlati dobi. Tako da, Se pravi, ja, kako delujejo ti ljudje? Ok, zdaj dajmo še par teh lastnosti, teh voditeljev našteti, pa nekaj smo omenili, se pa nesebično, z svojim zgledom, z domoljubnostjo do naroda, inspirirajo k dvigu zavesti v družbi. Ne? Zdaj, kaj so še lastnosti? Ok, dodatne te lastnosti so, ok, da imajo nekaj značaj, kompetenco, pa sočutje, se pravi, morajo biti tudi vešči na področju, kjer funkcionirajo, sočutje, usmiljenje. Ampak ena ful pomembna stvar, ki bi tukaj izpostavil, je pa to, ne. Se pravi, kaj da si ti na nekem položaju, moš ti odločati o ogromnih stvareh, državi in tako naprej, ne. In jasno, ker si ti človeško bitje, si podvržen napakam, ne. Težke pritiske, ono to, moraš se odločiti, ne veš, kaj bi se odločil točno, ker nema vseh podatkov. In ga kiksneš, ne. To zdaj apeliram te zgodbe, ko so tole, na katere se naša tudi je v Mahabharati, oziroma Bhagavad Gita je povezana s temi stvarmi.
kako se tudi zelo kompetentni lideri, ko so se odločali, recimo v našem primeru Bišma, ne, en velik junak v tem Mahabharati, fascinantne lastnosti imel, fascinantne kompetence, čutil vse, ampak ker se je napačno odločil, je izgubil v tej zgodbi, je bil poraženec, na nek način poraženec, bom rekel, na nek način, tisti, ko poznate Mahabharato, veste, za kaj se gre. Kakorkoli. Se pravi, ampak eno pomemben princip, ki ga takšen lider, oziroma lideri v družbi bi naj absolutno sledili, je, da so predani, se pravi, osnova za odločanje, ne se odločijo po svojem feelingu, ali pa tistim svojem razumevanju, ampak da so podrejeni ali pa predani vedski avtoriteti. Tukaj sem dal zdaj narekovaj. Se pravi, vedski avtoriteti pomeni tukaj, se pravi, da se odločijo na osnovi treh varovalk, da so eno so, da odločitev mora biti slonet na znanju iz ved, to je ena. Drugo je, da mora biti to, se pravi, to odločitev mora biti skladna z učitelji, ki prenašajo to znanje, guru, duhovni učitelj. In tretja varovalka je, da mora biti to znanje usklajeno z živo prakso. To se meni guru sarvašastra, to se pravi sveti spis, vedsko znanje, tisti, ki prenašajo vedsko znanje, nespremenjeno, da ne spreminjajo vrednot, in tisto, kar v praksi funkcionira na osnovi teh treh. Se pravi, na osnovi teh treh bi se oseba mogla odločiti. Ne samo na eni, ne samo na drugi, na vseh treh. In je podrejena, odločitev vedno podrejena temu, te avtoriteti. In živ primer je, če ne gre še enkrat nazaj, citira Bhagavad Gita, ne, se pravi, cela zgodba v Bhagavad Gita, poznate, je dilema Arjuna, ali bi se boril proti svojim sorodnikom, svojim učiteljem, ali ne. Ker jih je mogel pobiti. Ker je vojna, to ni božanje, to je pač, vemo, vojna. In on je imel dilemo z vsem svojim znanjem. On je bil vrhunski vojščak, vrhunski filozof. On je poznal vse te, kaj bi rekel, principe vedske, kaj se mi tukaj gledamo. Če več. Ampak ga je toliko premamilo, da se ni hotel pobiti. On, tukaj je bil usmerjen, ni hotel svojih sorodnikov pobijati, pa svojih starost, pa svojih učiteljev, ne. In cela zgodba, cela Bhagavad Gita je naslednja, da se potem zateče, ok, jaz ne vem, nimam rešitve, ne morem se odločiti. Oziroma se odloči, da se ne bo boril. In pa Krišna celo filozofijo, vse te različne nivoje zavesti, kaj je smisel vsega? Da smisel vsega je priti iz zapora ven. Ne? Da se na osnovi tega odloči in bo na koncu se boril. Zadnji par verzov govori samo o tem, ok, spremljam, kaj si, z veseljem spremljam tvojo odločitev. In Krišna predstavlja, se pravi v tem primeru, ravno to avtoriteto. Ker ogromno enih mehanizmov, ki veljajo v zaporu, ampak še višji mehanizem je, da prideš iz zapora ven. Ti lahko imaš pravila hišne red v zaporu, tako? Imaš ne puščaj kozarcev, tam daj, to so vse pravila, igre, ne tako? In to sve to isto, ne? Da si srečen, da si zdrav, to vse pravila igre v zaporu. A drži? Ampak bolj pomembna pravila je, če imaš možnost pa iz zapora ven. Ne? In Gita pomeni pobeg iz zapora ven. A smo filozofi, a? Še imamo nazaj na naša poanta, se pravi, lider se ne bi smel odločati samo, bi se mogel odločati na tej osnovi. Kaže, bo neminovno delal napake in lahko celo narod državo zafura. To je poanta. Ne? Ker lahko ima svoje šibkost, ljudje smo šibki, ne? Imamo svoje pomanjkljivosti, imamo svoje, kaj bi rekel, neke sebične interese, kljub temu, da smo zelo dobrodelni, pa zelo smo ustrežljivi, pa pomagamo, pa kljub temu se najde malo v enem kotu nekaj, ne? Za našo žlahto, karkoli že. A ne? Tako da,
In takšni voditelji so bili, so imeli okrog sebe ravno tako, ne? Takšne, tisti, ko so jim. In so bili popolno, ne je važno, kako so mislili, če tole tako mora biti, tako le bomo naredili. A ne? Za dobrobit ljudi, za dvig zavesti in za zaščito ljudi, a ne? To je glavno sporočilo na tem nivoju, zdaj, ko debatiramo. Ok, kje se take ljudi dobiti v sebe? Ker to sam sanjamo, ne? Ali pa sanjarimo v preteklosti. Ne! Se pravi, primer zadnje, oziroma takšne okolje, oziroma družbe je bil pet 5000 leti, ko so še tele principi bili, če so v praksi uveljavljeni. V 5000 letih se je to ful degradiralo in zdaj s prihodom čitanja Mahaprabhuja, tisti, ko veste malo več, ne, je v zadnjih 500 letih se spet prebuja zlato obdobje, zlata doba, ker se bo spet spostavila na takšna mehanizm. Ne, in ti lideri bojo prišli, oziroma prihajajo, so nekje že blizu. To so zametki tega, ne. Ok, kako te zagotoviti takšne voditelje v državi? Evo recepturo. Evo. Tri principe bomo našteli, se pravi, povezanje z prejšnjimi dvemi predavanji, tisti, ko ste bili. Se pravi, ko smo govorili o najpomembnejši funkciji družine je skrb za potomstvo, ne? Druga je ekonomija, družinska ekonomija za služenje družbe. Ampak bolj pomembna je skrb za potomstvo. In smo rekli, prej smo že, bom sem še ponovil, kar smo prej rekli, se pravi, da 60% vzgoje se izvede doma in od tega 90% v predrojstvu, že v maternici. In glavno od teh je, se pravi, zavest staršev pred spočetjem. Je primarni faktor, kakšna duša pride v družino, je odvisno od mentalitete pa zavesti, stanja zavesti staršev. To pač ureja posebni mehanizem, ne bi šli v tam. In te samskare, se pravi, ki se mu nadalje Garbhadhana, samskara, se pravi, priziv, priklic duše v našo familijo, ima pri vzgoji liderjev prvi, ne. Se pravi, družina, ki prikliče takšnega liderja, mora biti visoko spiritualna, visoko zavestna. To ne bo, to ni slučajno. Po tem metafizičnem pristopu zgodbi. Se pravi, to so družine starši, ki živijo zelo preprosto, visoko spiritualno, podvrženo askezi isto, a ne? In neki liniji, kjer se ta, se pravi, družinska karma, pa družinska, kolektivna karma je v tej smeri načrtena, da se zasnovala. Izvoli. A to velja, se pravi, 9 mesecev preden otrok pride na tako, kot je že pomembna. Se pravi, spočetje meni, ko pride do spočetja, ne? Že prednji. Ko to je, spočetje meni, da pride duša od nekod, iz bazena, kako je bazena, in skladno z mentaliteto in zavestjo staršev. Po sodobni družbi lahko vidimo, kakšna mentaliteta staršev pri spočetju. Ker to je direktno cel, ne? In to je bila tudi ena od dilema od Arjune, paste. Ena od glavnih argumentov Arjune, zakaj še ne hotel boriti, je, da se bo družba degradirala in ne bo več izvajali teh samskar. Ker ne bojo delali na pravi način. In je potem enovalo, da se bo družba z otroki, z temi novimi otroci se bo degradirala. Ker ne bojo high profile. Niso visoko, ne? Če ne, da se bo v tej zlati dobi, ko se počasi prebuja ali pa manifestira, se bo pojavila pol bogovi, se pravi, to so višja bitja, ki se bo pojavila v družinah takšnih jogijov, ki bo lahko, to, kar pravimo, ki bo spostavili razmere družbe, ki bo visoko usposobljeni,
Če si material, če ima nekdo talente, razumem, intelektualne, emocionalne, zdravstvene, ono zna, to je material, ne? To imaš košarkaš, ne, če 2 metra 20 volek, bože mili, to je košarkaš prvega dne, ne? Ne? A pa nekdo muzikant, ki že, ne? Igra, ono, že 5 dni dobijo violino v roke, že igra, ne? Kaj je prinesel talente od prejšnjih življenj, ne? Na isti način, ne? Se pravi, prvi je, se pravi, samskare, se pravi, starši. Zakaj to znanje promoviramo? Ker to bo pripeljalo do razumevanja, ej, it's serious business. Ni slučaj, ne? Razumevanje teh mehanizmov, ko so nevedskih. Lahko jih prevedemo, ampak to je mehanizem, ki generira visoko zavest v družbi, ne? Visok profil kadra, visoko kvalificiran kadra. Izvoli. A ni to drugače, mislim, se govori, da je tudi to cel družba, ne? Se pravi, taka družba, ta zgleda... Tako, je povezano, ne? Ni samo enostransko, ne? Ja. Cav, torej postopamo, degradacija ne postopamo, ne? Se znanje zgublja, ljudje rejo nižje energije, nižje zavest, da vedno bolj. Vedno, zato pa je družba reka nižjim vrednotam, ne? Najnižji mož energiji je družba se kotalija, ne? Še naše babice bile, pa, ne, pa krščansko smo imeli vrednote, to še je bila kar orn zaščita, ne, vrednot, moralnih vrednot in ostalih stvari. Ne. Ni bilo vse ok. Zdaj pa, kaj vzgajajo otroke, vemo. Ne. To se rodijo, že ne hodijo, znajo hoditi, pa že imajo bum, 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 a ni. Še hoditi, še govoriti ne znajo, že imajo ne, na zibelki mobitel. A ni, ampak dejansko malo šalo, ampak vek za res, ne. Že nas vidimo, ko smo že malo za časom, ampak te influirajo za tem, ne. Skos, ne, skos te bombardira, pa tempo, pa informacije, to skos je ono, skos je na preži. Kaj bo zdaj, bo prišlo, ne bo prišlo, ne. Naravno, ne. Ok, se pravi, potem jasno izpostavljanje pa izobraževanje takšnih liderjev, v nekem takšnem okolju, gurukule smo rekli, ne? S neko kulturno vzgojo, to meni vrednote, ne? V močnih družinah, kjer so pogoji res, da ni familija razbita, da ni ono en starš, da ni si nekje, da imaš izmenjavo z okolico, ki ti je dobronamerna, spoštljiva in tako naprej, ne? To so vse predpogoji, da lahko nekdo, ki bi imel, ne? Zato je velika odgovornost na plečih današnjih mladih parov. Seveda, ki imajo to razumevanje, ki imajo to in sami, to je to, kakšna generacija zdaj bo potrebno, da se tudi zadeva kompletno, kolektivno dviga. Ni nujno lahko že prej, ampak. Ali to je ekstremno pomembno, kako bi rekel, izhodišče za bodoče korake, ne, za družbo. Bomo na koncu malo govorili o tem, kako bi najbolj lahko sekvenca. In atma, tole, kako vemo, je en del tega. Poskus ponižni, ne? Da se to znanje promovira, da pade nekomu narediti na tla, pa da, okej, muče pa lahko naredimo v lajfu, ne? To ima pomen, okej, no, nismo zdaj neki opolnomočeni, ne vem, kako živa biti, ampak malo po malo, svoje delež damo, svoje, ne? Tako damo ravno na svoje delež in damo svoje delež. Le, po svojih naših skromnih močeh, niso ne vem kaj, ampak nekje je, ne? Že sama meditacija v tej smeri je ful pozitivna, ne? Optimistična. Daje smisel, tudi naša možnja daje smisel. Polej, ne? Tako smo rekli, spremenimo sebe, spremenimo družbo. Dali, pa smo mi 1 promila od ne vem koliko v naši vasi, ne? Lej, veš ko prej? Ne gre dol, bo vsaj se lahko nekje ustavilo, nekje bo. In to vidimo, ne? Z nekimi vrednotami družbi se zadeve, se tudi v sodobni družbi kar nekaj pozitivnih trendov, ne? Vegetarijanstvo, veganstvo. Če bi bil ti vegetarijanstvo pred 20 leti, bože moj, si imel vedno potnico. Ne? Si imel potnico za pregled. A ne? Če si bil vegetarijanc, kaj tak je. Jogo, pa to je bilo vse marginalno, ne?
Meditacija, fant me dragi. Ne? Ampak gledajte, zdaj to veganstvo, ne? Kakšen trend veganstva, ne? Neverjetno. Pa ekstremno oblika prehranevanja, ne? Ki ima tam neke vrednote, ne? Ki niso, ki so kar visoke, ne? Karikiram, ne? Ekološko ozaveščenost nazaj k naravnemu življenju, ne? Da ne govorimo o teh energetskih terapijah pa alternativnih pristopih, ne? Tega je kar nekaj, ne? V Sloveniji tega ni malo, ne? Tudi vidimo potem po nivoju cepljenja, ne? Da se folk ne da kar kdo, ne? Se ne da kar se zmanipulirati. Pa ustrašiti, ne? Razmišlja svojo glavo. Kakorkoli to pomeni, ne? Ampak ni, da je ono. Ne? Pa še skladno z razumevanjem, pa skladno z izkušnjami in tako naprej. Upam, da ima to nekaj smisla. Ok, se pravi, ja, velika odgovornost za bodoče lideri je, se pravi, na vas. Ok, zdaj pa, malo bomo zdaj na hitro preleteli. Imamo še 15 minut. Se pravi, te različnih pet nivojev, ko smo jih danes pa omenili, na nivoju države. Samo da malo imamo občutek, kaj to pomeni. Kaj to pomeni na nivoju države pa naroda, ne? Se pravi, začnemo pri najvišjem nivoju, metafizičnem nivoju, se pravi nivoju ega, ki se odraža po služenju ostalih. Ne, generalni princip je, da hvaležnost in služenje doprinos družbi. Da ni za egocentrični namen. To je nivo, ki se odraža na tem nivoju, socialnem nivoju družbe. Se pravi, razvito čem, ok, v neki zgodovini, običajih naroda in anekdotah, se pravi, to ima povezano z zgodovino države, potem o zunanji politiki države, kakšen stav ima država napram drugim državam, ali pa narodom, pa koliko doprinaša narod k svetovni blaginji, ekologiji, k zvišji zavesti, tako naprej. To je malo takšen namig, kaj lahko na tem nivoju država doprinašamo oziroma lahko obrednotimo. Potem na nivoju intelektualni nivo, ki je en nivo nižje, se pravi, kako se tam odraža. Intelektualni nivo naroda je razviden v prizadevanju politike oziroma vodstve za, ok, koliko skuša država kreirati harmonijo. Darmo, to pomeni darmo, pomeni, se pravi, neke principe pa pravila, ki povečujejo sodelovanje, ki povečujejo moralo, ki povečujejo, se pravi, harmonijo med prebivalstvom. Če malo pogledamo v našem okolju, nismo preveč, kaj bi rekel, ki ne povečuje raznolikosti, ki neenakosti, ki spoštuje, koliko je spoštovanje prisotno in tako naprej. Potem, koliko je, se pravi, država uvaja in izvaja sistem varne ašrame. Varne ašrame smo rekli sistem, kjer se ljudje poskušajo usmerjati tam, kjer imajo talente. Se pravi, da osebe delujejo, da se preživljajo s tistim, kar znajo delati. Ne? Če je nekdo muzikant, naj se z muziko preživlja. Ne? Če je nekdo, ne vem, arhitekt, naj se s tem. Vsak ima neko naravo. Ne? In sodobna družba se ne sprašuje, tu pa tam že na slepo tropimo, ampak sodobna družba ne bolj je potrošniška in bolj, kaj je trenutno aktualno, tja grejo vsi bolj študirati, ne? Ali pa se izobraževati. Glavni so menedžeri pa biznismeni, ne? Pa zdaj so moče software inženjeri. Ko sem jaz bil v tej fazi življenjski, je bilo popularno strojništvo. Eci, peci, pec, evo strojniki. Malo kasneje ekonomisti, da so menedžeri. To, ne, glede na propagando pa modo pa, ne. V tem sistemu pa gledali skladno z naravo, ki so ugotovili prek Džotiša, prek astroloških kart, plus iz opazovanja, se pravi, narave pa talento, so usmerili osebo v tisto
branžo, pa stroko. Ni bilo slučajno, ne? In so bili eksperti, ki so potem so delali stvari, ki so jih veselijo, ko so jih veselili, ne? Najhujše je, da delaš ti stvari, ko te ne veselijo. Ima to izkušnjo. Ne možeš delati stvari, celo preživljati, samo za položnice. Skoraj srečen. Večina bolezni iz tega izhaja tudi, ker si nesrečen, si tega delaš. O, službo in pa to, koma čakaš, da mine te 8 ur, ki so dolge, ko 16 ura, ne? Vse dogaja. In našem, da je vsaka oseba situirana skrajno za življenjsko fazo, ne? Prvo si študent, do 25, potem družina in potem, kaj sodobna družba sploh ne ve, kaj bi, kaj ljudje naresne potem, ko otroci odraste. Kaj starši naredijo? Zdaj, ali jih vržejo potem v domu upokojencev, ne vejo, kaj bi z njim, ko niso več uporabni. Vedska kultura ima to kompletno naštimano. Se pravi, do 25 leta se učiš, vzgajaš, potem, ko si izobražen, vzgojen v vrednotah, v veščinah, greš, imaš familijo, ustvariš familijo in ustvarjaš, doprinašaš družbi. Dokler otroci ne zrastejo, od 50 naprej, se potem ti odvajaš od teh stvari, ker se že pripravljaš in poskušaš delati, da prideš iz zapora ven. Ti se zavestiš, da ta zapor ni trajen. Ne? Ni to življenje, zdaj gremo ga podaljšati, kako se da, še malo, ne, imamo še podaljšati. Ni, za zapor. Mirljivo telo in priprava na naslednjo telo, oziroma da pridemo ven. Ne? In ta sistem je se pravi, 3 segmenti družbe od 4, ne, se ukvarjajo s tem, kako iz zapora priti. Vsi, ampak ekskluzivno samo za to. Ne. Pa se da svojimi izkušnjami potem učijo mlajše, da ne delajo istih napak. Ok, to je, se pravi, to je ena merila, potem druga merila je, kako so izobraževalni sistemi, se pravi, postavljeni. Potem, koliko je socialno-ekonomska harmonija pa okoljska harmonija, se pravi, koliko je zdaj posvečeno, da nisem profit, biznis, pa stanovanja draga, ampak da je za vse ciljne skupine poskrbljene, ne? Vse socialne nivoje. To država bi naj na tem nivoju urejala, ne? Balans. Pa jasno skup za okolje, pa jasno, koliko je zdaj stanje korupcije, koliko je sodna oblast očekovita, pa koliko je zdaj trg pod nadzorom. To je tudi ta nivo se odraža na intelektualnem nivoju. Kako so ti mehanizmi urejeni. Ok? To je, se pravi, če kdo deluje na nivoju države, evo tole ve, kaj treba početi. Oziroma, vemo, kje manjka kaj. Ok? Emocionalni nivo države, kaj tle, se pravi, se kaže, kakšen odnos ima država do krav, do žensk, otrok, bolanih, starejših, pa intelektualcev. Kakšen odnos? Ali je to mačehovski, ali bliga, vemo za kraje, kak je sodobno svetno praktično neskrbi za njih. Potem, pa baste, le, naslednji parameter je, kako se mediji odzivajo na aktualne dogajanje. Kako se država, vlada odziva na nacionalna, socialna, politična in ekonomska vprašanja. Odziv državljanov med izrednimi razmerami, če do nas napade, a pa če nas ne do intelektualno terorizira. Kako so državljani? Gre v gostilno in se ga... ne? To je za razmislek, samo ne. In se pravi ta nivo, vsišnji nivo države, kako se pravi, splošni življenjski slog državljanov, kako ljudje živijo, kakšen življenjski stil imajo, potem koliko je stopnja kriminala, koliko se ljudje ukvarjajo z duhovno prakso in koliko so festivali, ki povezujejo ljudi, ki ustvarjajo harmonijo prisotni. To so kriteriji za ta nivo, se pravi psihični, tretji nivo, manj maja se imenuje, ne? Kako lahko prepoznamo in tudi vidimo, kje so anomalije.
Potem energetski nivo, se pravi na pranamajni nivoju, kako se to odraža v državi. Tisti moče, ko niste spremljali prejšnje predavanja, pa ves ciklus, moče vam to ni toliko blizu, ampak bote moče povedali kasneje. Se pravi, energetski nivo, ki se kaže v naših talentih, oziroma kako se to kaže na talentih države, se pravi, v kakšnem stanju je oblast pa upravljanje, kakšno je dobro, slabo, se pravi, je to učinkovita, neučinkovita. Potem, kakšna je kmetijska rast, kakšna je domača obrst, pa samo oskrba vasi. Vemo, da tole, kar smo tle, v bistvu vse izumira v sodobnem družbi. Ok, čeprav so pobude ne, za takšne projekte, za samo oskrbne vasi in živite v domači obrti. Ne. Ok, potem se vidi na napredku znanosti in tehnologije, na izobraževanju, ki temelji na darmi, se pravi, koliko je izobraževanje, izobraževanje, ki temelji na vrednotah, oziroma, ki učijo vrednote prisotno, okrat po vojaški moči, na primer. Potem, koliko ima država športno, kulturno, pa tradicijo, dediščino na teh nivojih. In koliko so ljudje, koliko so državljani, imajo samozadostni, oziroma imajo samostojno podjetništvo. To recimo je ocena kriterij, kako lahko vrednotiš stanje v državi. V principu. In fizični nivo, na nivoju države, se ocenjuje po teh parametrih, koliko je krav v državi, koliko je intelektualcev, oziroma duhovnikov, braman, koliko je starejših, koliko je žensk, koliko je otrok. To je eno merilo. Potem, koliko je državi rodovitnih tla, ali to sem kras, ali to sem kamenje, ali to ne, koliko je rek, koliko je vodnih virov na voljo, koliko je gozdov, živali, mineralov, pa drugih naravnih virov. Pa koliko so letni časi regulirani. Tudi en parameter. Bom dal primer, ne vem, na sever, ko severni dan, oziroma sever, kaj ne, tam nimajo ravno raznolikost letnih časov. Ne. Originalno obstaja 6 letnih časov, na zahodu 4 lahko prepoznamo, oziroma vedno manj. V vedskih časih, ali pa nekje tudi tam, ko se sledi vedski principi, se je letni čas začel na uro natančno. Spomnat na uro. Mi zdaj imamo sneg še po 7. maja, ne? Ampak je takje, ne? Ker je bilo v harmoniji z višjo pravo, se pravi za mikro, makro nivoje kozmosa, ne? To je bilo sodelovanje na tem nivoju. Ok. Ok, se pravi, to so zdaj, na hitro smo peleteli teh 5 nivojev. To bomo malo več naslednjič govorili, ko bomo šli čez te faze še enkrat, kako to v prakso spraviti. Zdaj, to je nekako bil mal helikopterski pogled glede na državo. Mal smo dobili feelinga, mal moče ne. Zdaj, preden gremo še par minut, imamo še 2-3 slide, bomo sam naredili nastavek za naslednjo prezentacijo, kjer smo lotili praktičnim rešitvam. Se pravi, ker so zdaj izzivi v sodobni družbi? Zdaj smo malo našteli te različne parametre. Zdaj, tukaj bomo zdaj spet malo omenili, se bomo vrnili, da življenjski stil definira življenjski nazor oziroma življenjska filozofija. In zdaj, kaj je ta življenjska filozofija v zahodnem svetu? Se pravi, par teh istočnic, da se malo samo obnovimo, kaj je generiralo situacijo. Se pravi, ljudje se lastimo planet, zemljo in naravo. To je naše. Delamo kačmo. Se pravi, smo živalci vsega, kar nas obdaja. To je vse, kar je koliko nas je za naše. Resursi so za naše potrebe, za naše uživanje. Potem, mi smo kontrolori na zorovem planet, tako mi čemo. Na mojčki, kako vas da sprašovali, ponovali to samo za egocentrični namen, sebični.
Imamo višjo inteligenco od ostalih živih biti, ampak to inteligenco uporabljamo ne, da bi razvijali visoke moralnost in neko duhovnost, ampak za tehnološki razvoj, za še večjo egoizma, ne? Še večjo egocentrične aktivnosti. To nismo odgovorni za večinoma se delujemo, da nismo odgovorni za, oziroma nismo zavezani odgovornosti za ekologijo. Vemo, če je profit na prvem mestu, ekologija ni tako pomembna. Večinoma primerov, ne? Vemo zato takšne spremembe v okolju oziroma klimi, karkoli to imenujemo. In še tole pa zdaj, tudi če kaj spremljate, ne? In tudi, če odkrijemo kakšen drug planet, ta planet bo naš. Osvojimo Luno, osvojimo Sonce, Mars, karkoli. To bo naše, za naše resurse, ne? Da nam bo pomagalo. Ne? To imamo. Te različne poskuse, pa ne vem kaj, ne? Kako mu lahko pripeljali iz Lune kamenja, ne kaj že, rudo, nafto, kakorkoli. Se pravi, to so nekje plus oni, ko smo že rekli, ne? Eno življenje je, nič ni bilo prej, nič ne bo kasneje, a ne? Pa še kaj, a ne? In zdaj, kaj to generira. Se pravi, kako se to odraža? Se pravi, odraža se v, da se dal v narekovajih, nečisti mentaliteti ljudi, ideologijah, ki promovirajo, se pravi, takšen način življenja. Potem v družbi vidimo nečistoče. Potem vidimo na oblasti, vladah, vemo. Razne forme, se pravi, korupcija, ono to krade gor, kar neš dolne. Kulturi, se pravi, kultura, se pravi, ki je na tej osnovi izkoriščevalski, egocentrični. Po aktivnostih na življenjskem slogu, se pravi, na vseh teh nivojih se to vidi. Ne? In če zdaj mi to preslikamo v naš sistem petih nivojev in socialnih nivojev, se pravi, to se vse kaže v nečisti zavesti posameznika, da ni zdravja, da smo netalentirani, zelo bogi, potem emocionalno, čustveno, popolnoma razvaline. Naša intelektualna sposobnost je zelo, zelo šibka, ne? In smo zelo egocentrični, ne? Nismo hvaležni, ne delamo za družbo, ampak delamo za svoj žep. Vedko? Sprej, to je na nivoju posameznika, pet nivojev, in na nivoju družin, vemo, anomalije na nivoju družin, od konfliktov, ločitev, razbite družine, atomske družine, ne govorimo nasilje, reči piši, potem lokalne skupnosti, rekli smo, atomske družine, pomeni vsak živi za sebe, vsak izmenjava med družinami, ljudmi, sploh v mestih je katastrofalno, ne? Ljudje se v oblokih ne poznajo sploh. Živijo v obloku istem 30 let, pa ne ve, kdo je sosed. Na nivoju naroda vemo, na nivoju planeta vemo. Sprej, to so nečistoče, ki se odražajo v razne različnih formah. In zdaj, to je naše zatečene stanje. In zdaj, jasno, da namo jamrali, da namo samo kakaj s prstom paketizirali, je naslednja stvar jasno, kako bomo pristopili rešitvi. In to bomo zdaj, na tem slajdu smo malo naredili mal helikopterski pogled. Naslednjič bomo pa po teh nivojih šli, tako smo prej rekli, bomo označili vsak nivo, ne vem, fizični nivo, se pravi, je karakteristika je zdravje, kako ga bomo dosegli in kaj je izziv. Kaj je pristop? Generalni princip je takole. Se pravi, najprej jasno je treba identificirati, kaj narobe. Na vseh nivojih. Kaj nam manjka, oziroma kaj nam ne štima na fizičnem nivoju? Na nivoju energetskem, se pravi, na nivoju emocionalnem, na nivoju družine, na nivoju. Zato je najprej, da sploh vemo, da kaj je narobe. Že to moraš imeti kar lepo, ker bi večino mislimo, da nič ni narobe. Celo, ja pa narobe, fant. Vse okej, ne? A pa, če ne rečemo, mislim si svoje, ne? Se pa najprej identificirate, in to je jasno nekdo, ki ima znan, ki ve, kaj je prav. Nekdo, ki ima podlago, vedstvo, ki živi to. Potem
Naslednji korak je, na osnovi veskega znanja, tako ali drugače, tisti, ki ga imajo, kakoli, poskušajo uvajati elemente sattva gune. Mm. Se spomnite, ko smo imeli energiji valine, v Giti je to zelo detaljno definirano, ogromno poglavje je namenjeno, da nas je znani, kaj so elementi sattva gune, ki vplivajo na energijo v družbi. Ena takšna prehrana, ena družba, s kom se družiš, ena je skrbila čistoča. Kako skrbimo na potomstvo, kakšno glasbo poslušamo. 10 faktorjev takšnih obstaja, ki lahko, s katerimi takoj lahko dvignemo energijo pri sebi in v družbi. Daj hodimo spati, daj vstajamo. Par takšnih elementov, ki so takoj rešljivi. Se pravi, uvajanje teh principov v družbi, sattva gune, to bomo še o tem govorili več. In potem jasno, roko v roki, ali to bi lahko prej, ali pa malo kasneje, lahko bi to zamenjeno, se pravi, promoviranje, izobraževanje tega znanja. Se pravi, o teh energijah je eno znanje, drugo je pa v smislu življenja. Kaj je cilj življenja? A samo eno življenje obstaja, ne, se pravi, neke elemente življenjske filozofije se promovira. In ta program Atma in ostale izobraževanje so ravno temu namenjeno, da razširijo zaveščenost znanja, ki je out of the box v sodobni družbi, oziroma v sodobnem izobraževanju in da alternativno pregled na svet, s katerim ti spremeniš življenjski stil. Etko? Na osnovu nekega znanja ti uvedeš neke aktivnosti, pa nek življenjski slog. Se pravi, ko se to znanje razširi in ko se uvedejo te principi višjih energije, potem se avtomatsko zniža energija tamasa, nižje energije, ki se kaže v zavisti in pohlepu, se zniža. Z razumevanjem in z temi elementi, ali s prehrano, ali z nekimi pogledi na svet, avtomatsko se zniža nivo energije nevednosti, ne? Neznanja, nasilja, odvisnosti, lenosti, apatičnosti, to se avtomatsko eliminira oziroma se zmanjša v družbi, ki se kaže, da v zavisti bo lepo. Ok, naslednji korak je, oziroma se pravi, ljudje, ko dobijo to znanje in o tem malo razmišljajo, pa imajo družbo takšno, pa začnejo več brati, pa se ozaveščenost odvine, potem so ljudje prepoznajo, da znajo prepoznati, imajo, so ponomočeni, da vejo, pa tole pa ne štima. Ko prej se tam delaš, tako se to, ko ti servirajo, ne? Kaj pa narobe, ne? Popriš, tole pa mučenje, ok. In v družbi zdaj, v Sloveniji, je kar nekaj takšnega sloga, ki kar nekaj že razmišlja svojo glavo in tudi nekaj stvari vidi, da ni ok. Ne, da bi kritizirali, to je ena stvar, kar običajno tudi običajna praksa, ampak da lahko na svoje življenje vplivajo. Da sebi pomagajo, da sebe zaščitijo. Lahko govorimo o načinu prehrane, na primer. Spremniš, nekaj stvari viš, da ne funkcionirajo, ali niso v redu, pa se je izogneš. Spremljajo, ljudje postanejo ponomočeni, da rizikuje, kaj je dobro, kaj ni prav. Ok, potem, ko tudi vidiš, kaj ni prav, začneš delati na teh nivojih. Ne? Smo rekli, da balansiramo na nivoju. Na fizičnem nivoju smo rekli, da zdravje je tisti faktor, ki nas definira, koliko je stanje našega fizičnega nivoja. In smo rekli, da 4 faktori definirajo. Prehrana, rekreacija, počitek in čistoča. So 4 faktori, s katerimi lahko ti poravnavaš balans na te fizičnem nivoju, ko se kaže v zdravju. S prehrano, s pravilnim počitkom, z primerno rekreacijo in s čistočo, elementi čistoče, lahko ti drastično vplivaš na zdravje. Zdaj, proaktivno deluješ. Tanko balko in familiji, in na nivoju, ne vem, družin, več in tako naprej. In odraz svetskega življenjskega nazora, to so vse elementi, to znanje kreira drug pogled na svet, ki nam se odraža v življenjskem slogu.
smo rekli, da razumevanje, pogled na svet nam daje motivacijo in nas, da spremenimo neke naše navade, ki moči niso bile okej, in s tem vplivajo jasno na življenjski slog. Včasih si spal do 10, zjutraj, upaj enkrat si začel stajati pred sončnim vzhodom, ker si videl, da to si lahko bistveno bolj na zdravje vpliva, na učinkovitost, na razpoloženje, na odnose, vse kar enkrat. Pa se samo uro spremenil, kako se vstaja. In jasno, naslednji korak, oziroma hkrati lahko rečemo, pa probamo se pravi identificirati, izgajati nove voditelje, vodje. Prepoznati so že vodje že v družbi, ki imajo kapaciteto, ki lahko ogromno vplivajo na širše okolje, ne? Na širšo skupnost, družbo. Ne? In s temi vrednotami, s temi verskimi nazori, drastično vplivajo na družbo. Pa to je neki koraki, ki postopnik, s katerimi lahko pride do tega transformacije od znotraj navzven. A ne smo rekli, da lahko družbo od znotraj navzven spremenimo. Tako da naslednjič bomo šli čez te kot nek pregled, čez te različne nivoje. Tisti, ko ste do zdaj zamudili, boste lahko v enem prezentaciji pograbili vse nekaj koristnega. Tako da naslednjič bomo šli čez še to konkretno rešitev. Ok, dosti bolj za danes. Hvala za vašo pozornost. Če ima kdo kakšno vprašanje, kakšen komentar, da ni bilo preveč tehnično preveč zamorjeno. To je le nivo malo na države. Tisti, ko ste lideri na tem nivoju, vam bo vedno več koristno. Ostalim, ok. Še kakšno vprašanje, komentar lahko kar date unmute. Naša gospa čaka na vaše vprašanje. Evo, naša Atma, nabrita. Ne? Je popolnoma uravnovešena oseba, doprinaša družbi. Naša Atma. A? Evo, imamo vseh 5 nivojev štimanih. Ok, kakšno vprašanje. Tle še eno vprašanje, odzadnje sem svalil od Zdenke, je glede krav. Se pravi, ena od izjav, zadnjič, ko smo jo dali, je bila vezana, da krave imajo tudi to sposobnost, da absorbirajo vse strupe v svojem telesu. In da vse ostale stvari, ki prihajajo iz krave, mleko in vse ostalo, krave, urin, d. je čisto in se ne kontaminira z strupi, ki jih krava, ali pa nečistoče, ki bi naj krava zaužila. Ne? To je bilo zadnje, če se spomnite. To je eno izjavo iz ved. Zdaj je pa tudi dejstvo, naša Zdenka ima informacije, to smo tudi že slišali večkrat, da so dobne krave, se pravi, ki jih filajo s temi različnimi kemikalijami, kaže steroidi, pa ne vem kaj, ne. Se pravi, prisotni, da so z meritvami dokazali, da se to tudi nahaja v mleku. Ne? In da kmeti morajo to mleko stran zliti. Ne? Tukaj sem to razumel. Kar verjetno drži. Zdaj, zakaj je ta princip, ko smo ga znači omenili, ne funkcionira, je zdaj treba samo še malo pozanimati, ne vem točno, kakšnih okoliščinah je to, zdaj, če to obrizga enotko ali prehrane gre, to bi mogli malo, ampak sigurno nek princip zadnji mora biti, ki bi to tudi malo konkretno pojasnil, sem mi še jaz malo pozanimal v našoj literaturi, pa v praksi, kaj je tisto, ali so zdaj te krave naše v zahodu tukaj, karmično degradirane, da sploh niso več krave, ne, v tem smislu, metafizičnem smislu, ali je način, kako delajo s kravami, tisti, ki porušil ta mehanizem, tako da, to je eno zelo zanimivo vprašanje, tudi še bolj zanimiv eten odgovor. Tako da, hvala lepa, Zdenka, za takšne informacije, no, hvala tudi za vaše vprašanje. Tako da, če imate takšne
se pravi, dvomne ali pa dvomljive, karkoli, se pravi, podatke ali pa perspektive, kar na dan, tako, da s čim več lahko debatiramo, pa moramo najti neke smernice, izved, ki bojo nam pomagali pri teh dvomih. Ok, bodo za tole, konkretno bom še jaz malo pogledal, pa če v teh še do, kakšne druge informacije do našo, smo zelo dobro došli, da doprinesete k razumevanju mehanizma, mehanizmov. Ok, še kaj takšnega? Dobro, če nič več ni, hvala za vašo prisotnost, pa potrpežljivost. Vztrajnost, naslednjič bo vedno zadnjo predavanje v tem sklopu, potem pa bomo razpisali naslednji sklop, ki bo šel naprej, še naprej. Hvala lepa, še enkrat, lep dan, bodite zdravi, pazite se, bodimo balansirani po teh načelih, koliko se le da. Vemo, ena teorija je druga praksa, ampak gledaj, pri teoriji se reči ne, pri praksi pa konča, ne, ne konča se pri zgledu. Ne? Tako da, veliko sreče še naprej. Pa hvala lepa za pozornost, pa prisotnost. Okay. Hvala lepa. Lep pozdrav, da vidimo, če imamo tle še. Da vidimo. Evo, takole. Zdaj se vidimo, okej. Okay. Hvala lepa. Jaz bi bila nekaj vprašala. Ja, kaj zvote? Dobila sem oziroma nekaj, jutri masle nekaj ob 20. Aha, jutri je nekaj, ja, res je. Nekaj so me ovalili. Bi vprašala, kje je to, ker ni nič? A, to bo na internetu, je tako. Aha. To bo prek Zooma, ja. Aha. Vedno bom iskati len, ko sem zdaj. Ja, to bo neka vprašanja v zvezi s tem, ja. Pa bo to, mislim, tako ali kako boste? To bo intervju, tem kot tekstu. Vedno bom nekaj spraševali, zdaj bom nekaj prav odgovoriti. Tem kot tekstu. Če bom znal, če ne pa ne, bom pa rekel, ne vem. Se da to videti, se da to preklopati? Ja, ja, vse to mislim, da je link, ne? Oziroma, prek Facebooka bo šlo verjetno, a ne? No, boš pa Facebook nešto. Gudno, ja. A, še tle še neko vprašanje vedno od Domna, okej, okay, se poročujem. Je kakšna šansa, da kakšno korenito spremembo doživi ta generacija? Seveda, zato smo tle. Mi smo to zdaj brez veze tole govorili, da bo... Poanta je, da to... Spremenimo svet na bolje, s tem, da mi spremenimo sebe, ne? In to bo največja sprememba, korenita sprememba je, če spremenimo sebe. To je najtežje. Najtežje je spremeniti srce. Najtežje je spremeniti vrednote. In to znanje in ta mehanizem, ta metodologija, praksa, jogijska praksa ima to kapaciteto. In mi bomo največji eksperiment, pa največji dokaz temu znanju, ko damo to v življenje. Ne? To, če ne damo perfektno, že mali poskus bo nalil korenite spremembe. V našem življenjskem slogu, v naših navadah, običajih pa vrednotah. Če ne verjamete, vprašajte svoje bližnje po parih mesecih. Boš vprašal mamo. A pa mama vpraša njega, ne? Tako da ja, to je poanta, ne? Poanta je, da mi to damo, ne? Poskusimo, ne? Ni da bo zdaj lak da, ne? Pa še ena stvar je, če enmu uspe, enmu, imamo vsi dobro biti. Pasti, to tako deluje. Ne? Če en uspe karkoli tega naprejšiti v svojem življenju, imamo vsi dobro biti od te osebe. Tako da jaz računam na vas. Ne? Tako da, ja. In vidimo na živih primerih. Ne? Če sebe analiziramo pa let nazaj, kakšnem stanju smo bili, oziroma, mi ne moramo sebe ocenovati dobro, ker smo malo pristranski, ampak če vprašamo tisti, ko so nam blizu, ali pa ko nas opazujejo, bojo rekli, wow, kaj je s tamo? Si se popolnoma spremenil. Ne, tako da, na bolje, upamo. Ne, da ni. Tako da, ja. To znanje se ocenjuje po rezultatih. Če ni razdata, je to vse lari fari, vse brez veze.
Voli, malo je fino, malo se zabavamo, malo je kakšne fajn, kakšne fascinantne podatke imamo, malo se nasmejamo. Ne? To je tudi okay, nek doprinos, ampak fascinantno je, če to v praksi deluje in dejansko se vidi na spremembi vrednot. Spremembi vrednot in vedenja. Simptom vrednot je vedenje, naše obnašanje, naše delovanje. In filozofija direktno bi mogla, spravo, ti življenjski nazori bi mogli direktno vplivati na naše vrednote, ki se potem reflektirajo v našem vedenju, ne? Vedenju, obnašanju in aktivnosti. Če smo pravilno, če bi bil prenos znanja pravilno, s pravilnimi motivi pa to, ne? To je dejansko kriterij. In če pride do spremembe karakterja vrednot pri eni osebi, je misija uspešna, vedskega znanja. Eden! Če en pride iz zapora ven, iz milijarde, milijarde živi biti, je misija vedskega znanja v zaporu uspešna. Dobri kriterij, ni za kriterij, ne? Ste že dva, ne? Sam, pa še tisto, kar si pripeljal. Ja? Evo, lepa za matematika, ki ima svoje mehanizme. Ne? Tako da ja, ne? Tako da je zelo spodbudno. Ok, ja, hvala lepa. Ok, še kaj tako, ja. Mislim, da smo že kar prekoračili znatno. Hvala za vašo potrpežljivost pa doprinos. Pa vidimo se, slišimo naslednjič, ali pa na YouTube nekje. Ok, še tale.